celo današnje srečanje se sprašujemo, koliko je knjiga izbira mladih bralcev danes, pa se mi zdi prav, da zaključimo tako, da mlade bralce vprašamo o tem, koliko je knjiga njihova izbira in v bistvu vaju, ki sta vsakodnevno pravzaprav v stik s temi mladimi bralci. Pa bi mogoče, da prebijemo led, začela z vama. Koliko je danes knjiga izbira mladih in ali se vam zdi, da se pojavlja ali pa da opazite kakšne razlike, na primer, med generacijami, kako se, kakšni so odnosi med mladimi in knjigami? Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz mislim, da v vseh teh letih se knjižničarji trudimo na milijon načinov zbuditi veselje do branja. Seveda na kakšen način, tudi na tak, da prisluhnemo bralcem, kaj želijo, da naredijo kakšne sezname in jim nam to potaknejo in potem mi kaj kupimo, kar ni mogoče čist točno za šolsko knjižnico. To je samo en del, a ne. Sicer pa poskušamo različne žanre vpletati v sezname, kot so domača branja, bralna značka. Mi knjižničarji imamo več besede pri bralni znački kot pri domačih branjih. Tam je trši oreh, ker so slavisti na prvem mestu in se držijo enih takih trdnih seznamov. Drugač pa, kako zbirajo? Jaz ne vem, sama na različne načine poskušam pripeljati mlade bralce do knjige. To so, bralni klub je že 11. leto na šoli poteka. Tam se mi zdi, da se meja med knjižničarjem pa učencem zelo zbriše, no. Tam smo kar vsi skoraj na istih stopničkah. Potem pri bralni znački imam jaz devetošolce in seveda priporočilni seznam je samo eno vodilo. Je pa nabor knjig, se veste, koliko širok. Tako da tam se mi zdi, da je tudi izbira predvsem otrokova oziroma učenčeva, kaj bo zbral, kaj bo bral. Hotela sem tukaj mogoče poudariti, da pri bralni znački v 9. razredu jaz recimo se pogovarjam o knjigah z mladimi bralci in lansko leto je naša občina pristopila k projektu v tem smislu, da zlate bralne značkarje nagradi z izletom v Benetke. In zdaj že poručki pohodniki jih pravijo, da bojo šli v Benetke, ki bojo veliki. In da to je tak prijeten mogoče vzvod, da posegajo po knjigah. Seveda samo zlati bralni značkarji. Potem projekti, ki so na šoli, za katere knjige izbiramo knjižničarji, pa v sodelovanju s strokovnjaki, z drugimi knjižničarji, slavisti, z mladimi bralci, se odločamo, kaj bomo dali za tisto leto na seznam knjig, ki jih morajo prebrati, recimo, in potem knjiga potuje po razredih, po razredu od prvega dne do recimo konca maja. Potuje ob tem projektu tudi dnevnik zapisov, pri mlajših še plišasta igračka, nekako maskota te knjige. Poručki imajo projekt Rad berem, ko v prvih mesecih obiskujejo enkrat tedensko knjižnico, da jih navadimo, da je to njihov prostor. In seveda prosti pristop je tukaj ena od stvari, ki je, hvala Bogu, izbira otroka, ne. Tako da mislim, da sem jaz v kratkem povedala, jaz upam, močno upam, da enkrat bodo otroci rekli, vse smo si res lahko tudi sami izbirali knjige, ker to je namen, ne. Mi ponudimo, mi povemo, kaj je v nas zaigral, kaj je nam sedelo v dušo, otroci pa povejo, knjižničarka, okej. Ne bi se rada ponavljala. Nekatere stvari delam približno tako kot kolegica Marta. Moram pa reči, da sem se pa izborila, da za bralno značko nimamo seznamov. Takih, ki bi bili, seveda, priporočamo, naredimo kakšen, če kdo želi, pripravimo priporočilni seznam, ker se mi zdi, da je to, da jih navdušuje za branje predvsem to, da si lahko sami izbirajo knjigo, ki jo bodo prebrali. Seveda jim damo neke, bom rekla, en pogoj pa je, da je knjiga primerna njihovi starosti, ne da si potem v 7. razredu zbere eno knjigo, ki so jo brali že v 4. ali kaj podobnega. Ampak takih primerov je zelo malo. Tako da se mi zdi, da je tudi to eden. So pa tudi druge stvari. Recimo mi imamo 3 izvedbe noči v knjižnici vsako leto.
Res je, da je to predvsem za boljše bralce, ampak vedno je prisoten pri tej dejavnosti tudi kakšen, od katerega vemo, da ne bo šel na tekmovanje, na Cankarjevo tekmovanje in podobno. In se mi zdi, da tudi na ta način lahko veliko bralcev pridobimo. Sodelujem z učitelji, predvsem pa sem hvaležna, če se lahko tako izrazim, koronskemu času, ker sem potem v tistem času naredila urnik, da so prihajali oddelki v knjižnico po urniku, ker se niso smeli mešati. In to še vedno obstaja in se mi zdi, da je prav super, ker pride en razred, ne vem, ponedeljek 3. uro, to vsak ponedeljek imajo ta čas rezerviran in si lahko res vzamem čas za njih. Ne? Na predmetni stopni je to že malo težje, ampak do 5. razreda pa te stvari super funkcionirajo. Super, hvala. Zdaj me pa zanima, koliko je knjiga vaša izbira? Koliko se kaj sami odločate za branje in koliko more mogoče knjiga pri tem tekmovati z drugimi mediji? Ja, v glavnem, pri meni je bolj, da sem jaz bolj sama se izbiram knjige, čeprav še eno kdaj pa kdaj, naprimer, imamo domače branje, si ne moramo ravno sami izbirati knjig. Ampak probam pa si bolj sama izbirati knjige, ker jaz še najbolj poznam svoj moj stil, kaj najraje berem. Nerada, naprimer, berem kakšne knjige, ki vem, da se bom dolg časa brala. Ampak kdaj pa kdaj pač moram, naprimer, za šolo. Ja, večinoma sama, ja. Knjiga je moja izbira zaradi tega, ker pred kratkim časom sem dobila Family Link, ker so moji starši menili, da sem preveč časa na telefonu in ostalih medijih. In vse od takrat veliko več berem knjig, zaradi tega, ker imam tudi več časa, ker dejansko ne morem biti več na telefonu. Rada berem recimo fantazijo in sploh te stvari, ki vem, da se v resničnem življenju ne morejo zgoditi. Zaradi tega, da včasih pač pobegneš iz tega sveta, če ti je recimo težko v šoli, pa kaj podobnega. Ja, knjiga je tudi moja izbira. Tudi jaz rada berem kakšne knjige, ki vem, da se v resničnem življenju ta zgodba ne more zgoditi, zato ker v takem primeru knjiga zame predstavlja nek izhod iz nek pobeg iz resničnega sveta. Rada pa tudi berem kakšne resnične knjige, ker se tudi rada sama najdem v karakterju neke glavne osebe in razmišljam, kaj bi jaz naredila v takem primeru in v bistvu sama testiram skozi knjige. Pa zelo rada imam tudi kriminalke, zato ker tudi jaz probam, berem, kako oseba proba razrešiti primer, ampak tudi sama razmišljam, tudi sama iščem rešitve, kdo bi lahko bil tukaj krivec. Tudi to mi je zelo všeč. Ja, knjiga je definitivno tudi moja izbira, ker imam raje kakšne bolj take pocukrene romance ali pa kaj. Sam te knjige, ki jih pa Marta da tudi za bralno značko na list, so pa tudi zelo primerne starosti, ko recimo Odposlanec, Sin ali pa kaj tacega je res dobra izbira knjige za 9. razred. Pravzaprav ste vse že malo izpostavile, kateri žanri so vam najbolj blizu, pa me mogoče zanima, lahko še kaj dodate, kateri so tisti, ki jih najrajši jemljete v roke v prostem času. Hkrati me pa zanima, kot ste tudi že nakazali, ko gre na primer za obvezno branje ali pa za priporočeno branje, vam je fajn, da so to mogoče žanri, ki so drugačni, da zraven spoznavate drugo literaturo, ali bi se vam zdelo dobrodošlo, da bi se na primer o kriminalkah in o romancah pogovarjali tudi v šoli, da bi bilo skratka mogoče to tudi bolj vklopljeno v nek šolski pogovor, bolj ali manj obvezen ali pa, ne vem, v okviru bralnih klubov in tako naprej. Ali se vam zdi fajn mogoče, da sta ta dva bralna svetova nekako ločena? Jaz sem, kakor večinoma tle punc, tudi bolj fantazijska punca. Ne vem, res mi, kakor je že Neža rekla, da je čist drug svet, ampak tudi rada berem, no,
ne rada berem te, ki jih priporočajo v šoli, ampak vidim sebe, da bi bilo boljš tudi, ki večinoma berem angleške knjige. Je dobro, da šola da za domače branje, da jih oni priporočajo, ker bi bilo boljš, da tudi pač, ker slovenske beremo. In je tudi dobro, da beremo, meni je všeč, da tudi berem malo različnih žanra, čeprav se kdaj mučem prebrati do konca. Sam da vidim, kako so lahko različne od fantazijske, ki jih večinoma bolj berem. Ampak se pa tudi ne bi dobro počutila, če bi cel razred bral naprimer romantične knjige, ker vem, da enim ljudem ni ravno ful všeč brat se pogovarjati o romantiki, ampak se pa rada tako, kdaj pa kdaj pogovarjam naprimer z Nežo o kakšni romantični knjigi, ker se pač razumava in nama ni tako neroden. Meni se zdi, da domača branja še sploh v bistvu izoblikujejo, če imaš rad branje oziroma ne. Ker če nisi bil že v mladosti izpostavljen knjigam in nisi glih velik bral, razen za šolo recimo, potem v bistvu kvaliteta knjige za domače branje odloči o tem, ti bo všeč branje ali ne, ker pač veliko ljudi vzame to knjigo, ki jo imamo za domače branje, kakor neko stereotipično knjigo, kakor da so vse knjige take in če niso, če ta knjiga recimo ni dobra, potem bojo mislili, da branje na splošno ni dobro. Jaz tudi rada berem recimo fantazijo, romanco, tudi kriminalke, trilerje. Tudi moj najljubši žanr so romanske knjige, pa tudi kakšne dobre kriminalke so vedno vmes. Za zgodovinske knjige jaz nisem preveč, ampak so mi všeč kakšne klasike, naprimer Kradljivka knjig ali pa Deček v črtasti pižami, ko se mi zdi, da so bile težke knjige, ampak sem vesela, da sem jih predelala. Meni so knjige za domače branje, tako so mi bolj napol všeč. Večkrat mi naša učiteljica zbere tako malo starejše knjige, naprimer Zgodbe v Prešernu ali pa kakšne take, ki sem vesela, da sem knjigo prebrala, ampak iskreno sem jo enkrat dosti prebrala, je čisto v redu. Mi je pa tudi všeč, ko učitelji dodajajo na te sezname za domače branje nove, bolj kvalitetne knjige tudi. Naprimer letos imamo mi knjigo Sin, ki je zelo dobra knjiga in sem vesela, da sem jo lahko še enkrat prebrala. Pa všeč mi je tudi isto meni, da za domače branje niso tako romantika, zato ker tudi jaz rada preberem tako knjigo in se potem pogovarjam o takih knjigah s prijatelji, ne pa glih tako z učitelji. Tako. Ja, to se strinjam, z učitelji se glih ne bi hotela tega pogovarjati, ja. Sam primarti smo se, a ne? Ker ona nam pusti kakšne angleške tudi prebrati za bralno značko, ker to večino bereva. Eno. Ja. Pa zjutri gremo na čajčka, pa se kdaj tako pogovarjamo, kaj preberemo. Ja. Zdaj smo pravzaprav že iz različnih vidikov malo načel. Moje naslednje vprašanje, namreč v anketi smo spraševali otroke, mlade bralce, kaj se jim zdi, da je tist, kar bi najbolj spodbudil več branja na šoli? In kot možni odgovori so bili tekmovanje v branju med učenci, pa med učitelji, pa bralni klubi, obiski avtorjev, delavnice z ilustratorjev, več novih dobrih knjig v knjižnici. Pa me zanima, pa mogoče spet začnem z vama, gotovo imate izkušnje z zelo različnimi oblikami izved tega, kar smo naštevali in tudi številnimi drugimi. Skratka, kaj se po vajnih izkušnjah dobro odnese ali pa mogoče kaj se zanimivo odnese in kaj bi še lahko pravzaprav izpostavili na takem seznamu? Ja, Marta je že prej omenila, da se trudimo na vse možne načine, kako bi navduševali mlade bralce. Zdaj, če se dobro spomnim, je bila ena od teh, ne, tekmovanje učiteljev. No, mi imamo od letošnjega šolskega leta na šoli bralni klub, v katerem sodelujemo, 11 članov ima. Dobivamo se enkrat na mesec. Ustanovili smo ga pa na pobudo knjižnice Domžale. Moram reči, da je to zelo fino, zelo super zadeva, ker smo res, tako kot otroci, vi imate tudi, ne, svoj knjižni klub, boste potem kaj več o tem povedali. Nove knjige vsekakor, ampak vedno smo
nekako prisiljeni k tem, da se odločamo o tem, a bom kupila eno knjigo, enega naslova, pa potem še eno drugo, ali več, več enot istega naslova, potem dveh ne bom, ne, naslednjih. Tako da včasih res potem naredimo, da kupim samo po en izvod in ta izvod potem kroži na vse možne načine. Potem imam, kot sem že prej omenila, noč v knjižnici, razna srečanja. Jaz sem zelo hvaležna tudi knjižnici Domžale, ker nas veliko krat povabi na kakšno prireditev, ker se mi zdi, da to tudi zelo pomaga k temu. Pa festival Bralnice pa sploh je super, ker dobimo vsako leto enega avtorja na šolo, otroci ga spoznajo, nekako spremljajo potem, volim je zanimivo, knjige si bolj sposojajo, tako da veliko je teh načinov, no, pa morda bi še kaj lahko našli. Ja, midva se kar malo kopirava s Štefko, ampak dejstvo je, da srečanje s knjigo in s avtorjem je res dragoceno in prinese čisto druge razsežnosti. A ne? Ali je to samo z bralnim klubom, ali je to z določenim oddelkom, ko ponovadi se zmeniš s tisto učiteljico, ko fajn sodeluješ, rečeš, a si za to, bom zrihtala, bom parpalala eno pisateljico ali pa prevajalko ali pa tako naprej. In to učencih čist druge stvari vzbudi in recimo na letošnjem bralnem klubu smo brali v jeseni Bleščivko in ko smo povabili Špelo Frljic, je knjiga šele potem postala še bolj zanimiva, no? Ker so jo vprašali stvari, od kje naslov knjige, od kje vsa ta zgodba s pticami in s petjem in njeni odgovori se mi zdi so knjigo postavili šele na pravo mesto. No. In to nam manjka, tako kot so prej te dekleta rekla, da pogovor z avtorji je res eno posebno odkritje in drugače dojemamo zgodbo. Tako da pri nas imamo tudi bralni klub že 11. leto, res je to taka intimna zadeva postane, no. Tako da se res jaz seveda ustrajam, da knjigo pravzaprav jaz berem na glas, kar je mogoče malo en del crklanja, ampak mislim, da čist drugače tudi meni knjiga zazveni, če jo na glas berem, kot pa prej, ko jo potiho. Tako da jaz marsikatero knjigo trikrat, štirikrat preberem, enkrat samo sem eno prvič brala direktno, pa tega ne bom več naredila. Tako da se mi zdi, da je več teh res poti in fajn je z mladimi delati pa odkrivati vseh teh letih, kaj jih še navduša, ne? Tako. Najbrž sem marsikaj pozabila. Imam za vas štiri isto vprašanje. Kaj so tiste poti, ki vas najbolj navdušijo, ki ste jih navajeni, kaj mogoče kakšne, ki se vam niso zdele tako posrečene in kaj mogoče še vidite kot kakšen možen predlog? Kakor je že naša knjižničarka rekla, mi imamo na naši šoli podcast in se kliče Zabukirano. To je večinoma stvar, ki je po moje nas, ki smo noter, še bolj dal navdušenje za branje, ki si izberemo kot z učiteljico za slovenščino skupaj knjigo in ni vedno taka klasika ali pa kaj tazga, je bolj tako lahko za najstnike, tudi za bolj mlajše smo že prebrale in potem to preberemo v roku enega meseca ali pa malo več in potem se pogovarjamo o tem in epizodo potem pošljamo k vam. Smemo en kratek odlomek enega prvega vašega, ne, podcasta predvajati? Ok. Maša Prizek za naslovom Lisičja luna. Ima
je skupno, da se spreminjajo v živali. Ona se, na primer, v lisico ustavi, pa se v tihurja, sovo, medveda in pa zajca. In se odloči, da moče več moče postopiti živali in bojo povedali z tega tam. Zanimivo. Okay. Katera literarna oseba pa vam je bila najbolj všeč, pa tudi zakaj? Meni se zdi, da mi je bil najbolj všeč Beni, zaradi tega, ker je tak družben karakter, pa skupaj je bila najbolj brez nekaj. Mene je bila najbolj všeč Sova Sofija, pač zaradi tega, ker je bila ne samo pametna, ampak tako prijazna in se mi zdi, če bi bila jaz v tem gostu, bi bila No, ja, to je bila naša epizoda. To je bila naša prva epizoda, tako da čez čas smo bolj še bile. To smo snemale po moje 4-krat, zaradi tega, ker ni šlo dober. Čisto prvič, ojoj. Ampak sva mi dve z Nežo sva na tem podcastu, pa plus tri punce, kar povem imena. Paulina Zenković, Ema Pšeničnik, pa Maša Kropivšek in pa pa Izabela. Dajzinger. Nisem vedela, kaj ni. Okay. No, in ja, to je bila naša prva epizoda. Zelo smo, vedno se probamo potruditi, da različne knjige beremo za različne starosti. Seveda, zdaj tudi smo, zaenkrat smo sam slovenske prebrale, zdaj bomo se pa lotile še angliških malo prebrati, potem pa nazaj na slovenske. Vsako leto imamo za tiste, ki smo upravili bralno značko, pride en avtor oziroma avtorica in nam razlaga v bistvu svoje knjigi, kar v bistvu po mojem ni dobra ideja, zaradi tega, ker večina otrok, ki to posluša, ni prebrala te knjige in bi bilo v bistvu bolj, če bi recimo tisto, ki je bilo za Cankarjevo tekmovanje ali pa eno, ki bi jo pač vejo, da je veliko ljudi že prebrali. A so ponovadi ti obiski potem vezani na to knjigo, ki si omenila? Na katero knjigo? Tako, kad imate obiske avtorjev, pa potem? Ne, v bistvu so obiski vezani na dela, ki jih avtor, ki ga povabimo, ki jih je napisal, ne, in potem dejstvo je, da nikoli ni, vsi učenci, tudi če so dobri bralci, ne preberejo ne, teh del vseh in včasih se jim potem nekateri dolgočasijo. Nekaterim je pa to tist plus ali tista češnja na torti, da potem se pa lotijo še teh knjig. Ne. Ljudje smo različni. Ja. Vam je bilo, mislim, tebi bilo pa naprimer najbolj zanimivo verjetno se pogovarjati prav v knjigi, ki jo poznaš, a ne? Ja. Ja. Hotla samo dodati, da ne bom česa pozabila. No. Pripravljamo pri nas noč branja, tudi že eno 10. leto. Mogoče, da, ko spremljam ostale šole, da to pripravljajo za 4., 5. razred. Mogoče takrat, ko se bojimo, da zgubimo bralce. Ampak zadnja triada pa to tudi zelo potrebuje. In jaz že vsa leta na naši šoli prakticiramo za najstnike to noč branja. Seveda je vstopnica prebrana knjiga in v povezavi s to prebrano knjigo ali kakšen drug avtor založbe ali prevajalec ali letos bo prišel prvič tehnični urednik, ker si sploh ne znamo zamišljati, kaj se s knjigo dogaja, ko je napisana. Ne? In se veselim res tega obiska. Jure Pregnal, se mi zdi, da pride, da se tako piše, da sem prav zgovorila. In ker ima on še ensambl oziroma skupino, ki pojajo irske ljudske pesmi, sem ga nagovorila, da bo dodana vrednost še tudi nam podaril. Tako da se te noči branja res veselim, ker je država tokrat v fokusu pri nas Irska pa Italija. Italija malo zred IBI kongresa.
bomo en delček tega druženja od 5. popoldne pa do polnoči namenili tudi italijanski kuhni, tako da si bomo sami tokrat naredili. Bomo še videli kaj, ali pico ali špagete, pa še tiramisu je baje želja, pa tako naprej. Tako da, pa soba pobega seveda ne sme manjkati in mora biti boljša kot lani, sem slišala zadnjič, da morajo se res prekopati do naslednjih nalog, ne da jih jaz kar vse na začetku že dam, ampak sem tudi jaz še učenec pri teh rečeh. Tako da, potem nas čaka zvečer Iliada v izvedbi Vroče župe pa Brede Podbrežnik, tako da bo še tak literarni grižljaj nas čakal na Malem gradu, tako da bomo šli z baklami gor, malo bo še romantično, da bo jaz naša dekleta. Potem pa lani sem tako naredila, da sem zabralni klub naših učiteljev, ker nas je tudi tam do 11 pridemo, a ne? Nas je tudi približno tako število in enak program sem lani izvedla tudi pri učiteljih in letos imam enake želje in načrt, tako da mogoče bomo kakšno delavnico z učitelji spustili, recimo ne bomo z njimi delali inicialke zlate, no, z učenci pa. Tako da program se obeta pač dosti bogat in, a veste, vsako minuto moraš imeti za to, da se kaj ne zgodi. Pred leti smo bedeli celo noč z mano na čelu in to pri vratih, sem imela blazino, zato, ker imamo mi v novi šoli taka vrata, ko se jim reče panik vrata, ko greš vedno lahko ven, not pa ne. In to pomeni, da se veste, mladostniki so tudi zaljubljeni, pa ko še ne SMS dobijo, ko ni ok, in kar naenkrat ga ni. A ne? In treba biti bedeti res celo noč zraven. In, so pa te noči branja, ki so bile res noči, prinesle ogromno lepih povezav med učenci iz različnih razredov. Jaz imam to od 7. do 9. razreda, pa celo šestošolci še pridejo in se prvič sploh med sabo vidijo, tako vidijo, na hodniku šibajo v svojem razredu, v učilnici, kamor pač grejo, tukaj se pa začnejo pogovarjati in to pa je tisto, kar je korona uničevala in zdaj spet gradimo naprej. Evo, zdaj sem pa dolga, ne? Torej, noč knjige je res cela noč knjige. Je bila, zdaj pa ne sme biti več. Zato, ker je bolj varno, če gremo v polnoči domov. Mi pa ostajamo ponovati. Mi pa imamo noč v knjižnici, ampak imamo razdeljeno, recimo. Ena izvedba je 8. in 9. razred, zdaj naslednji vikend imamo 6. in 7. razred in potem bo še konec marca za 4. in 5. razred. Ponavadi začnemo tam okrog 5, pol 6 ali pa 6, odvisno od generacije. In kar trdo delamo tja do enih pol polnoči, potem imajo otroci čas, da se oblečejo pižame, iz telovadnice že prej prinesemo blazine, iz knjižnice odnesemo ven vse stole in mize, zato da lahko blazine postavimo za spat, pa spalne vreče. In potem si še, ne, kakšne zgodbe pripovedujete in tako da je kar, no, ampak zjutraj do 9 potem zaključimo. Je pa res, da mora biti pa tako, kot je Marta rekla, precej gibanja, tako da je ponavadi pri nas na začetku leteči kviz. To pomeni, da imajo na hodniku tam do enih 50-60 vprašanj v zvezi s knjigo, o kateri se pogovarjamo pri lepljenih. In ekipe imajo, potem pa mečejo kocko, da žrebajo, katero vprašanje je na vrsti in ga morajo poiskati. Ne. To pa moram povedati, ne, da se zelo potrudimo, da je, ne vem, tudi na enem obvestilu lahko tisto vprašanje prilepljeno, pa na poštnem nabiralniku, pa na robo table, možnosti zelo veliko. In soba pobega mora biti pa res tudi taka zelo aktivna, ker lani smo imeli sobo pobega, da smo jih fizično zaklenili v 4 razrede in se samo liste podajali ven. Leto so imeli pa preko računalnika sobo pobega, pa so rekli, da ni v redu, da je treba klasično narediti. Me pa ne preseneča, da se noč knjige tako pogosto pojavlja pod drugo, kot kaj je tisto, s čimer se spodbuja branje. No? Ja, lepo doživetje je. Ja. Hotla sem pa samo dodati, da učitelji morajo ravno tako to knjigo tudi prebrati. In to je super, ker če bi učitelji res več prebirali literaturo, ki jo otroci, bi bilo sobivanje mnogo lepše. Tako da ta ideja
mogoče ne ravno tekmovanje, ampak branje enakih knjig, enakih naslovov, se mi zdi velika rešitev v šolstvu, pa tudi v naših medsebojnih odnosih. No. Toliko. Še za vaju imam zdaj pravzaprav isto vprašanje. Kaj so tiste poti, ki se vama zdi, da se dobro odnesejo pri grajenju odnosa med mladimi bralci in knjigami oziroma spodbujanju več branja na šolah? Kaj mogoče se ne toliko in kaj bi morda še predlagali? Ja, mi imamo pač, vedno imamo čajčka zjutraj, če delaš bralno značko, pol imamo isto to noč branja, ker je super, ni samo knjiga, se tudi ful zabavamo, pol imamo ta bralni klub, ki kdaj tudi sploh ne beremo in se samo v bistvu pogovarjamo, če imamo kakšno probleme. Ja, ker Marta zna res rešiti te stvari. pol izven šole imamo pa tudi v bistvu bralni tabor. A ja, izven šole? Ja, knjižni tabor, no. In če imamo res tam tudi ful fajn, tam pa v bistvu vsak večer preberemo kakšno odlomko iz knjige, ampak cel dan imamo pa v bistvu kakšne dejavnosti, recimo lovna zaklad, obiske avtorjev, pol kakšne te seanse, ja, ne vem, igramo karte, skoraj nič ne spimo, res ful sem. Ja, sončne vzhode gledamo, da dobimo čokolade. Ja, to je pa to v bistvu. Ja, meni je pa zelo všeč, ker je na naši šoli knjižnica tak odprt prostor, v katerega smo vsi dobrodošli, kjer nas naša Marta vedno lepo sprejme. tam smo tako, vedno smo sprejeti, pa vedno se lahko pogovarjamo. Tudi meni so zelo všeč te noči branja, pa te tabori, ker veliko ljudi, recimo Ajdo, sem jaz pač so paralelka in pa se poznale, ampak na taboru so se pa res tako spoznale in so v bistvu zdaj z velikimi tako zelo dobri prijatelji postali. Tudi meni so zelo všeč, kada pridejo te avtori ali pa ilustratori ali pa prevajalci, ker v bistvu to nam pomaga, da knjigo doživimo čisto na drug način, pa v bistvu tudi, tako kot je Marta prej rekla, da v bistvu tudi ugotovimo, kaj kakšni te ljudje delajo, ki si v bistvu sami sploh ne znamo predstavljati in mi je v bistvu zelo všeč, da lahko iz prve roke zvemo to informacije. Jaz bi mogoče samo dodala, ko so omenili bralne tabore. Pred leti, ko smo začeli s tem bralnim klubom, je bilo vedno tista ura res kratka. In nikoli nismo mogli prebrati do konca tisto, kar bi želeli in zato smo se pač padla ideja, malo med učenci, malo z moje strani pobuda, da bi pa imeli tabor, kjer bi pa lahko brali tudi celo noč, če bi bilo tako. Sicer zdaj ne beremo, a ne? Samo ne beremo, oziroma ni glavni del samo branje, ampak je pa tudi, a ne? Pa knjige, knjižnica potujoča je z nami vedno. Tako da sem toliko, zakaj so bili tabori omenjeni. Evo. Mislim, da smo zdaj le dobili ene par res fantastičnih predlogov, kako spodbujati branje, pa me zanima, je še kakšno vprašanje, komentar, spodbuda iz publike? Ali že vsi komaj čakate neformalni del druženja, pa aha, tamle pa je, no. Ja, lepo zdrav. Imam vprašanje glede bralnega kluba na vaši šoli. Prvič, kateri učenci so vključeni vanj, ali so se vključili prostovoljno, ali ste jih konkretno katere nagovorili? Skratka, kako je nastala ta ekipa potem? A je to stalna ekipa, a se kdaj pridružite kdo drug? Drugo vprašanje, kdaj poteka bralni klub, po pouku ali popoldne ali in to? In še, kako izberete knjige za branje? To lahko govorimo zdaj še na urca. Namreč jaz jeseni na vrata knjižnice obesim povabilo, kdo želi k bralnemu klubu se priključiti. Ponovadi imam dve skupine, 6., 7. Ena skupina, 8., 9. Druga. Jaz jim dam možnost, da zbirajo dan in uro, zato ker imajo glasbeno šolo in kup izbirnih predmetov. To je zelo težko uskladiti in kakšen včasih tudi odpade, ampak vedno je to po pouku, torej preden gredo domov. In zdaj poteka to ponavadi 7. in 8. šolsko uro, tako da smo do 3, pol 4 končamo. Otroci se povsem, oziroma učenci se povsem sami odločijo. To je prostovoljna dejavnost, bog ne daj, da bi koga silili ali pa komu rekli, ti pa moraš. Kaj je bilo pa tretje vprašanje?
Aha, kako zberemo knjige, to pa je problem, ja. Problem zato, ker se moraš ti, ko knjigo bereš, jaz vsako knjigo berem v smislu, kako bi pa to otroci dojeli, kako bi pa oni to doživljali. A bo njim zanimivo? To je en vidik izbora. Drug je, da jezik lepo teče, ker ti, ko bereš na glas, je malo teže kot potiho, a ne? V smislu, da se ne zatikaš. Včasih si tudi zelo utrujen in knjiga, ki je težko berljiva, predstavlja preglavice nama, ne? Se pravi, vsebina je ena stvar, dober jezik, tudi letos je bil zbor bleščivke, zato ker sem vedela, da bo Špela z veseljem se udeležila srečanja našega po prebrani knjigi. Drugač so pa seveda v prvi vrsti knjige, ki nagovorijo mene. Ker težko berem nekaj, kar mi sploh ni, ne leži, ker me ne zanima, ampak se pa trudim, da vse žanre nekako v izbor pripeljemo. A je pa dovolj, da samo obeste obvestilo na vrata, pa dovolj, se odzovejo? Dovolj. Aha. Knjižnica je tak prostor, ko se ogromno ljudi sprehaja. Tudi zdaj, ki je bila noč branja, ni bilo treba nič obvestila, da samo na vrata sem nalepla prijavo in zelo hitro se je zapolnil. V tretjem nadstropju smo, ampak veste, ko potuje otroc mimo, ko se selijo v učilnice, se hitro ta glas širi, če je nekaj zanimivega, tako da to ni problem. Na naši šoli pa bralni klub poteka v sodelovanju z učiteljico slovenščine. Jaz sem zraven samo kot pomoč. Dekleta se pa mislim, da potem same odločajo, a imam prav, o tem, kaj boste brali, oziroma se posvetujete z učiteljico, ne? Dobivamo se ponovat na predure, takrat tudi snimamo podcaste. Zdaj, kako smo vse te punce, ki smo v tem bralnem klubu prišle noter, je bilo v bistvu, ker imamo gledališki krožek tudi, veliki izmed nas je noter. Ene so bile še povabljene zraven. Knjige izbiramo, no, učiteljica da predlog, potem pa mi rečemo, ja, všeč nam je, ali pa ne, ni nam všeč. Kako je skupino, mogoče, ne vem. Mi imamo pa tudi celo enega fanta, tako da nismo samo punce. Ja, meni je tudi všeč, ker včasih knjižničarka vidi, da mogoče nismo tako glih v... Nismo glih dobre volje za branje knjige in potem se tako lahko ta bralni klub v bistvu bolj v nek pogovor spremeni, ja. Pa meni je všeč, ko imamo čaj tudi tam. V bistvu veliko je čaja v naši knjižnici. Nimamo samo čaja. Mi smo domenjeni, da vsak teden nekdo prinese prigrizek. Začnem jaz, potem pa to krožimo. In čips je skoraj en tak, sicer prepovedan proizvod, ne zdrav, ampak je skoraj reden spremljevalc naših srečanj. Tako. Ker odmes, ko je odmor, je obvezno prigrizek. Ne? Kakršen koži. Čaj je pa itak v knjižnici. More biti. Ja, jaz imam spet eno pobudo, a ne. Glede teh avtorjev, ki jih povabite, da mogoče bi bil za učence malo bolj doživeto to srečanje, če bi jih vnaprej pripravili, kdo pride. Ker jaz, na primer, na noč knjige vsako leto povabim nekega avtorja in že vnaprej vem, kdo bo, in svojim bralnim klubom pošljem že vnaprej, kdo pride, in jih povabim k branju njegovih knjig. In je vedno fino, ker vsak bralni klub izbere neko drugo knjigo, ko jo bojo prebrali, in pridemo mi na srečanje z avtorjem nekako pripravljeni in vsak ima spet svoje vprašanje za avtorja in je tudi za avtorja, se mi zdi, to veliko boljše doživetje, ker vidi, da smo poslušalci to prebrali. A ne? Mogoče lahko tako daste že na seznam bralnih značk njegova dela tisto leto, pa da otroci že to preberajo, da ga malo bolj spoznajo. Hvala. Vse za bralni klub, to ni problem. To je bila bolj bralna značka. Ja. Zaključ,
pol ne boš vseh dobil, ki bodo isto knjigo brala. Ne? To mislim, da ste želeli izpostaviti, a ne? Bralni klubi pa se zmenimo, vsi vemo in vsi preberemo. Tukaj pa ne gre drugače. Okay. Imamo še kakšen komentar? Jaz bi pa želela deliti ene, dve izkušnje, super, no. Letos za Cankarjevo priznanje, ko so imeli tekmovanje, niso imeli časa se dobiti. Pač z učiteljico slovenščine in potem so tekmovalci predlagali, da bi imeli noč branja. Tako da smo prvo noč branja že imeli, samo učiteljica in pač tekmovalci, no. In tako dobrih rezultatov na Cankarjevem priznanju, pač tekmovanju, še ni bilo. No. Tako da so uvrstili so se na državno, no. Tako da to. Pa tudi to noč branja imamo potem še za tiste, ki so usvojili bralno značko. No. In letos imamo tudi tolo gostjo, eno prevajalko, študentko, da nam bo pač predstavila ta proces prevajanja, no, tako da sodeluje z mladinsko knjigo, tako da bomo to letos imeli. Smo pa najprej imeli pač to noč branja zunaj, v enem domu, no, je pa prišlo potem do tega, so izrazili učenci željo in imamo zdaj to pač v šoli. Ker jim je bolj zabavno, da imamo to v šoli isto, tako kot ste vi rekli, imamo te blazine, no, vreče in tako. Je pa isto do 9 zjutraj, no, so pa po konci skoraj celo noč in tudi berejo, no. Ampak res zanimivo je, da berejo tudi do 2, 3, tako, no. Mi smo tako izkušnjo imeli, tako. Nismo imeli te izkušnje, da bi ven kam šli. Kako? Ne, nimamo nove šole. Hvala. Mene pa zanima, koliko učencev sprejmete na eno tako noč knjige in v bistvu koliko učiteljev sodeluje. Pa še drugo vprašanje, v bistvu, ko pridejo potniki, kako izbirate knjige za nakup v šolski knjižnici? Pri nas za noč v knjižnici sprejmemo tja 30, tudi 35 otrok smo že imeli, samo je odvisno, ne, včasih je stiska potem kam dati, tudi med policami. Zdaj tako, čez dan smo ponavadi 4 učiteljice oziroma knjižničarka plus 3 učiteljice. Spiva vedno vsaj 2 čez noč, ponavadi pa kar 3, no. Tako da, ker je le se nam zdi prav in več nas je, bolj smo mirne. Res pa je, da zdaj, a veste, vsaka ponovitev ti da nove izkušnje. Zdaj smo ugotovile, da če res veliko delamo, dolgo beremo, potem tudi ni kakšnih večjih težav, ker so otroci potem le utrujeni. A ne? In, kar se pa tiče potnikov in knjig, je pa tako, da jaz si že včasih naredim seznam, pogledamo novitete, kaj bi bilo dobro za šolsko knjižnico, včasih si pa vzamem čas za razmislek, da pregledam, preberem, če je to v redu, in potem kupimo, ne. Več teh možnosti je. Ja, jaz se pridružujem Štefki. Na noči branja me ponavadi spremljajo učitelji, s katerimi se fajn razumeš, a ne? Tako da je prijetno, da je vsem to lep dogodek, nekaj, kar je zabavno za vse. Število približno 30 je tista najvišja številka, se mi zdi. Manjka nas je bolj, nam se imamo lušten, a ne? Potem, kar se pa tiče izbora knjig, pa jaz še vedno vztrajam in prosim potnike, da mi pustijo na ogledu stvari. Zdaj sva 2 knjižničarki, se posvetujeva.
kaj bomo vzeli, je pa seveda Facebook stran, pa Tilka Jamnik, pa mislim, založbe pregledam, novosti, recimo založba Miš ima zelo efektivnega potnika, že 30 let se dobivava, rečem, a lahko tole jutri, ja, itak bom prišel. A veste, tako fajn je, če nekaj res rabiš ali pa če si nekaj zaželiš, da bi prebral, tako da slikanice seveda preberemo v celoti, se jih tudi pa v celoti pozabimo, če se res zelo ne ukvarjamo z njo, ampak te daljše knjige pa seveda tudi mnenja kolegic si včasih delimo in le to pa moraš prebrati, to je pa res dobro. In to so potem tista dragocena mnenja, in, ki krojijo naš nakup. Seveda pa tudi denara, ne. Ampak jaz mislim, da se kar da na koncu, ne. To, kot je na šolska knjižnica na novo rab stvari v enem letu, se mi zdi, da kljub temu, da ne dosegamo standardov pa normativov, kar lepo lahko kupujemo. Samo ne smemo pa pristati na kakšnega ravnatla, kar reče nič. To pa ne. A smo odgovorili? Smo. Imamo še kakšno vprašanje? Sicer se vam pa jaz najlepše zahvaljujem. Jaz mislim, da bi tole imeniten zaključek, da smo dobili veliko dobrih predlogov in veliko za premisliti, in res najlepša vam hvala vsem za vas angažma. In želim vam čim več uspešnih nočnih knjige in bralnih klubov in sestankov ob čaju, skratka. In upam, da se dobimo še na kakšni taki priložnosti. Hvala lepa. Samo še enkrat po imenih, koga smo poslušali na koncu, Štefka Zore, Marta Grkman Repolusk ter mlade bralke Neža Godler, Brina Ana Burnik, Ajda Strniša in Lina Naja Mlinarič, povezovala je doktorica Tina Bilban. Zdaj pa lahko še enkrat zaploskate. Povejte pa vi, a je bilo tole strokovno srečanje ob začetku festivala dobra izbira za danes? Bila. Sledi še odjavna špica, in sicer kljub temu, da je dogodka konec, to seveda ne pomeni, da je konec festivala. Festival se je šele začel, pa vendar se ozrimo proti njegovemu koncu. Konkretno na 24. maj, ko bo ob 10. dopoldne zaključna prireditev tega festivala, zbrale se bodo šolske skupine, pa mentorice in mentorji, v kulturnem domu Franceta Bernika v Domžalah. In na tej prireditvi nas bo obiskala priljubljena nizozemska pisateljica Anna Wolz. Podelili bomo nagrade za najboljše prispevke na natečaju, na katerega vas še enkrat opominjam, in si ogledali film Nenavaden teden s Teso, ki je posnet po pisateljičini predlogi. Prijave za brezplačno udeležbo pošlite do 15. maja na elektronski naslov festivalmladi.domzale@gmail.com. Vse to pa verjetno najdete tudi, če napišete ustrezne besede v Google, pa vam bo Google povedal kaj več, kaj in kako. Slišali smo nekaj o prigrizkih v knjižnici, zato naj vas zdaj le vse lepo še enkrat spomnim na evalvacijske liste, da jih izpolnite in oddate. Res pa je, da še ni konec našega druženja, zdaj nas na mizah čaka nekaj bolj konkretnega. Knjižnica je že zaprta, tako da se lahko tudi malo razporedimo po prostoru, vsekakor pa naj veljajo pravila knjižničnega bontona v zvezi s hrano in knjigami. Tako, še enkrat moram reči hvala vsem, ki so sooblikovale in sooblikoval vsebino današnjega dne, vsem, ki ste te vsebini prisluhnili, in vsem, ki so nam vse tole omogočili. Želim vam dober tek in lepo pomlad, pa nasvidenje do naslednjič.